ob 60-letnici delovanja za njihov prispevek k razvoju pohodništva in planinstva v občini ter neprecenljiv trud pri ohranjanju in sonaravnem razvoju Resevne kot naravne dediščine v občini. Še nekaj besed bomo povedali o planinskem društvu. Je ena najstarejših društev v občini Šentjur. Začetki so bili skromni, nekaj planinskih zanesenjakov je na Resevni kupilo gozdno parcelo in na skali pod hribom zgradilo malo zavetišče ter prvi razgledni stolp. V začetku 60-ih pa so pričeli graditi dom na Resevni, ki je v desetletjih dobil sedanjo podobo. Sčasoma je zrasel tudi višji železni razgledni stolp. Društvo poleg rednih planinskih pohodov za svoje člane organizira tudi priljubljene in dobro obiskane tradicionalne prireditve, kot so prvomajska srečanja ter vsakoletni spominski pohod na Resevno, posvečen padlim v drugi svetovni vojni. Sicer pa planinsko društvo vsa ta leta skrbi za razvoj in promocijo planinstva in pohodništva med občani. Vsem generacijam poskuša približati zdravo rekreacijo, aktivno preživljanje prostega časa, ter skrb za čisto in neokrnjeno naravo, pa tudi urejenost planinskih poti. Prav tako pa skrbjo za planinski dom dopolnjujejo turistično ponudbo Šentjurja. Za polnih 60 leti ohranjanja tradicije in promocije planinstva na predlog mestne skupnosti Šentjur, Planinsko društvo Šentjur prejme pisno priznanje občine Šentjur.